Rešilec je najhitrejše avto v mestu, se strinjamo? Ampak, ja. Ampak v eno smer je prazen. Ne? Ko se ven pele, je prazen. Takrat bi komod kako pico uspod pelal. Veš, to bi bila najhitrejša pica v mestu. Pica kot je kap. To... Veš, to bi... To je bilo tudi tako, veš, tako, ko lahko enega rešilca, ja, našega strica je kap. Pa dajte še eno margarito. Pa eno, ko boš ti? Kraško brez gobic, ja. Ja, tako, pa dajte jih razrezati. Ja ne, kurac, na zadnje niste, ko staro mamo avto po vozu niste razrezali, ne?